Projekt Poseidone je ob sofinanciranju Interreg, Italija, Slovenija in Evropske unije namenjen funkcionalnemu območju Severnega Jadranskega morja. Njegov cilj je pospešitev lokalnega razvoja s spodbujanjem varstva narave, s širitvijo zelenih in modrih infrastruktur na območjih Natura 2000 ter krepitvijo biotske raznovrstnosti za izboljšanje krajine, zaščito avtohtonih vrst in ozaveščanja. V okviru projekta je bilo predvideno čiščenje morskega dna naravne podmorske skalnate tvorbe, ki se nahaja na globini 22 metrov in je oddaljena 8 milj od obale mesta Chioggia. Takšna okolja so lokalno znana pod imenom tenue. Izraz izhaja iz narečne besede tenire, držati, ukolikor zadržujejo ribiške mreže. Biološki pomen takšnih okolij je priznan že desetletja, zato so bile te z dna dvigajoče se skalnate tvorbe vključene v seznam pomembnih območij za skupnost dežele Veneto in so zdaj postala posebno hranitveno okolje. Delo ekipe, sestavljene iz različnih akterjev, med katerimi je bila tudi enota potapljačev policijske uprave v Benetkah, Laguna Project in Idra, je usklajevala Direkcija za turizem dežele Veneto. Šlo je za kompleksen in sinergijski poseg, katerega cilj je bil odkriti in kartirati odpadke na morskem dnu, oceniti njihovo odstranljivost v prid okolja in nato izvesti prvo odstranitev. Postopek odstranjevanja odpadkov je bil natančno določen. Za skalnato tvorbo, ki je bila predmet posega, sta značilna visoka biotska raznovrstnost bentosa in raznolik ribji živelj. Zato je bilo treba najprej podrobno raziskati in kartirati različne vrste prisotnih odpadkov, njihovo stopnjo vraščenosti in ugotoviti prisotnost na njih zaščite potrebnih vrst, ki bi lahko bile poškodovane med odstranjevalnimi deli. Poleti 2024 je potekal prvi čistilni poseg, drugi mu bo sledil leta 2025. Nekateri predmeti, zlasti različne vrste navtičnih vrvi, nekatere ribiške mreže, so bile na morskem dnu tako dolgo, da njihova odstranitev ni bila priporočljiva, saj bi lahko uničila del biogenske strukture okolja tenue, v katerim so bili pripojeni. Odstranjevanje odpadkov so izvedli tehnični potapljaški operaterji, ki so delali v parih pod nadzorom videooperaterja 3 dni, za skupnih 14 ur potapljanja. Odpadki so bili ustrezno porazdeljeni in odloženi na morskem dnu v velike mrežaste vreče. Ob koncu vsakega potopa so zbrani material dvignili z uporabo dvižnega balona, po prenosu na ladjo je bil material razvrščen, stehtan in ob plutju v pristanišče namenjen ustrezni odstranitvi s podporo družbe Veritas in pristaniške uprave. Odstranjenih je bilo 250 kg odpadkov različnih vrst, za skupnih 134 različnih predmetov. Vsak predmet je bil razvrščen po splošnih kategorijah izvora, med katerimi so pod težji predvadovari predmeti iz profesionalnega in športnega ribolova ter navtike na splošno. Bilo pa je tudi nekaj odpadkov kopenskega izvora. Odstranjevanje odpadkov z morskega dna zaščitenih morskih območij in območij v interesu skupnosti ni preprosto delo, kajti zahteva veliko časa in denarja ter vključuje sodelovanje različnih izvedencev. Predstavlja pa v 3. tisočletju prvi nujen korak k boljšemu upravljanju in izkoriščanju naravnih okolij.